Že 8. leto zapored pa bo Žalec ta konec tedna v znamenju festivala tolkavnih skupin. Kaj prinaša letošnji z umetniškim direktorjem Dejanom Tamšetom? Dejan, dobro jutro. Dobro jutro. 8. leto zapored, kot rečeno, tradicija je že, pričakovanja so velika, verjetno pa denarja zaradi vseh okoliščin, ki jih beležimo v Sloveniji, vse manj. Pa vendarle znova odličen festival pred nami. Zdaj že ne jamramo več, zdaj smo se navadili tudi mi na to. Pri kulturi se špara, vendar mi želimo nekako ostati na tem nivoju, kot smo si ga začrtali. Festival je 8. in to pomeni, da smo se nekako že umestili na neke pomembnejše koledarje, da to neka tradicija je, da to neka zgodovina zdaj je in stremimo k temu, da ustrajamo, dokler bosta izpolnjena recimo 2 pogoja, to pa je obisk, ki je do sedaj fantastičen, in pa mogoče posluh mestne skupnosti oziroma okolja, občine, da nam gre na roko in omogoči vsaj tisto osnovno, kar je potrebno za tak festival. Lahko rečemo španska radoživost, slovenska ubranost pa avstrijska galantnost, glede na to, da ravno nekako izvajalci prihajajo iz teh koncev. Mogoče jaz rdečo nit festivala prepuščam samim izvajalcem. Jaz jim dam samo osnovne smernice, da je to vendarle Slovenija oziroma Žalec manjši kraj, kjer ni toliko sladokuscev. Torej, dajmo malce prilagoditi program na to, da lahko pride na koncert tako moj sin kot moja babica. In potem je vsem jasno. Se pravi, kar se tiče rdeče niti, mogoče ravno ta raznolikost. Španci bodo predstavili svojo kulturo, gre za Galce z bolj severa države, torej nekako prerez glasbe skozi čas. Stop, slovenski tolkalni projekt, ki je tudi soorganizator festivala, je stalni gost skoraj na tem odru, zato mora zmeraj pripraviti nekaj novega in zato je v gostje povabil veliko gostov. Eden bolj zanimiv kot drugi, vsi bodo igrali v kombinaciji s tolkali, tako da še ena popestritev. In pa za konec ta, bom rekel, germansko-srbski stil, namreč Nemčija, Avstrija, združeno z pevko iz Srbije. To mogoče nekomu ne gre skupaj, ampak še en dokaz več, da glasba ne pozna meja in da to gre še kako skupaj. Tako kot rečeno, bo ta konec tedna v Žalcu razbijaško, če rečemo tako čisto po domače, tolkalsko. Kot si že omenil, poleg teh osrednjih gostov, Odaiko iz Španije, pa Human Dong, sestavljeni iz Avstrije, Nemčije, Srbije, slovenskih stopovcev, imate tudi posebne goste, združevali boste tolkala, balalajko, na prvi pogled zveni praktično nemogoče, ampak vendarle verjetno zdaj zelo zanimivo. No, to je v bistvu zanimivost je že ta, da igra balalajka s tolkali. Potem pa druga zanimivost, da ne igra tipično ruske pesmi, ampak špansko. Sprej, neke vrste bolero. In to je res ena taka zmes, ki, si ne moreš predstavljati, ampak dejansko Aleksej Ermakov je eden redkih, če ne edini ruski glasbenik, ki aktivno igra v Sloveniji. S soprogo oba živita tukaj, ona igra harmoniko. Večkrat ga ljudje lahko vidijo tudi na ulicah, ni mu nerodno igrati, tako da to je naš gost, sicer akademik iz severa oziroma vzhoda Rusije, trde Rusije, bom rekel. Tako, to je eden od gostov. Potem recimo Goran Moskovski, ki bo z svojo latinsko-ameriško in pa etno muzikalnostjo doprinesel spet k Stopovemu programu, ki je zelo raznolik. Se pravi, dotikamo se Balkana, Rusije, Amerike, celo romska glasba bo vmes, tako da mi že skoraj ne vemo, s čim presenetiti. Za vsakega nekaj. Nekako so stalnica Boomfestov tudi delavnice, dejansko namenjene vsakomur in vsakemu, ki ima kakšne resne želje ali pa je le firbec, tudi letos jih konec koncev pripravljate. Tako, festival je trodneven, zato smo en cel dan, to je nedelja, posvetili tem glasbenim delavnicam. Torej, profesori in gosti, ki prihajajo na festival, potem uro ali dve predavajo. To je namenjeno, tako kot ste dali, vsem, od otrok do profesionalnih glasbenikov, tisti, ki bojo samo gledali, se pasli z očmi, do tisti, ki bodo aktivno sodelovali. Brezplačno, kot vselej, skrbimo za to, da se tolkala popularizirajo, da pridejo v vsak dom, konec koncev. Verjetno vsakdo tule od nas v studiu se je kdaj soočil s tem, da je mogel ustvariti nek ritem in to je pravilno. Novost letošnjega leta, če čisto na kratko omeniva, je tudi Boomfest starinarnica. Kaj bo možno na njej ponuditi in kupiti, če tako rečem? Ja, to je, bom rekel, stopovci se aktivno vključujejo, kaj bi še bilo dobrega narediti, in to je kolegica Barbara prišla z idejo,
da dajmo odpreti starinarnico, torej vsakdo, ki ima kakšno staro tolkalo, staro glasbilo, CD, palčke, kožo, karkoli od tega, kar bi mogoče zamenjal, prodal, oddal, da prinese, soboto se bo ocenilo in potem, če kdo kupi, če kdo zamenja, super. In to je še ena taka topla zadeva, recimo za ta Boomfest, ki sicer poteka v zimskem času. Tako. Dejan, najlepša hvala, kot rečeno, 8. mednarodni festival vokalnih skupin v Žalcu, ta konec tedna od petka do nedelje, vsekakor ga ne zamudite.